Spoštovane, spoštovani, dobrodošli na večerovem soočenju Bobu Bob v veliki dvorani Univerze v Mariboru. Ni naključje, da smo to soočenje pripravili na univerzi, gre za hram učenosti, ki s svojimi 22 tisoč študenti in številnimi zaposlenimi odkriva znanje številnih področij in ga prenaša v širšo družbeno skupnost. Obenem pa opažamo, da so mladi v zadnjem času, v zadnjih letih še kako zaskrbljeni za svojo prihodnost. Saj vse težje najdejo delo. Samo na današnji dan je v državi 110 886 iskalcev zaposlitve in med njimi prevladujejo mladi. Kar je seveda katastrofa, zato jim bomo danes dali tudi priložnost, da bodo neposredno izvali predsedniška kandidata. Vprašanja torej o stvarnih problemih, ki jih čutijo vsak na svojem področju. Tu so trije študentje mariborskih fakultet, ki jih posebej pozdravljam, zanima jih seveda njihova perspektiva. Sedijo tukaj v prvi vrsti, lep pozdrav, dobrodošli. Z njimi tukaj je tudi rektor Univerze v Mariboru, dr. Daniel Rebolj, tudi poseben gost današnjega soočenja. Ker pa vemo, da moramo od nečesa tudi živeti, so tukaj tudi predstavniki gospodarstva, tukaj sta gospod Janez Sajlec iz podjetja IGM, z nami pa je tudi gospod Milan Lukič, prokurist podjetja Lumar in predsednik Združenja delodajalcev Slovenije. Z nami vsak hip se nam bo pridružil, pa je tudi predstavnik sindikata oziroma bo gospod Andrej Zorko, ki je še trenutno na poti iz Ljubljane, ampak ga vsak hip pričakujemo. Torej, dobrodošli vsi skupaj, poseben pozdrav pa seveda kandidatoma. Lep pozdrav v imenu časopisnih Hiše Večer. Tudi ta teden je bil politično izjemno vroč. Najprej sobotne množične demonstracije proti načinu reševanja krize. Nato vložena interpelacija zoper ministra za notranje zadeve Vinka Gorenaka zaradi izginulih referendumskih podpisov. Sindikati so pričeli zbiranjem 40 tisoč podpisov za referendum o zakonu o slabi banki. Nato je politično temperaturo še dodatno zagrelo pismo nekdanjega predsednika Milana Kučana Borutu Pahorju. Nato še policijska preiskava poslanskih podpisov zaradi referenduma o državnem holdingu v parlamentu. Eden vrhuncev prav gotovo tega političnega vročega dogajanja pa se je sinoči zgodil tukaj v Mariboru. Sinoči se je v Mariboru namreč spet dogajala ulica. Videli smo še enega v vrsti protestov zoper politiko Franca Kanglerja. Kot vemo, je zoper njega vloženih že 10 ovadb. Sinoči pa je bil kljub razjarjeni tisočglavi množici izvoljen za državnega svetnika. V mestno hišo so letela jajca, pa ne samo jajca, tudi kamenje in druge zadeve, kar mislim, da je znak za alarm. Več ljudi je bilo poškodovanih, tudi dva policista. Torej, spoštovana kandidata, vprašanje za vaju, povejta jasno, ali bi po vajnem mnenju kandidat Kangler moral odstopiti kot državni svetnik, se sploh pustiti izvoliti in odstopiti kot župan? Ali je sploh primerno, da nastopa v funkciji državnega svetnika, proti čemu je sinoči protestirala ulica? Najprej gospod Pahor. Vsak, ki opravlja javno funkcijo, zlasti tako izpostavljeno, mora najprej in predvsem sam pri sebi oceniti, ali lahko na okoliščine, ne glede na to, ali sam ve, ali meni, da je nedolžen, opravlja to nalogo še naprej. Kaj bi vi storili v takem primeru, gospod Pahor? Če bi ocenil, da kljub trdnemu prepričanju, da nisem storil nič narobe, pa vendarle, zaradi večinskega mnenja ljudi, ki je drugačno, ne bi mogel več verodostojno upravljati naloge, bi se umaknil, dokazal svojo nedolžnost in ne bi bil mogoče prvi politik, ki bi se potem, ko bi dokazal nedolžnost, lahko vrnil v politiko. Kaj pa konkretno, gospod Kangler, po vašem mnenju? To je odločitev slehernega posameznika. Lahko govorim v svojem imenu. In tudi odločitev gospoda Kanglerja je samo njegova. Ljudje so, kot smo lahko videli včeraj, na nek sicer meni neljub način, z nasiljem, ki ne rešuje stvari, povedali svoje mnenje, tisti, ki mora sprejeti odločitev, pa je gospod župan. Pa je lahko državni svetnik, mu vi zaupate kot izvoljenemu predstavniku strani elektorjev, kot potencialni predsednik države, kot najvišja moralna avtoriteta. Jaz sem mu dolžan zaupati, ker je bil izvoljen po zakoniti poti. Kot rečeno, na njemu je, da se odloči, ali lahko s tem bremenom nezaupanja ljudi, ki jih predstavlja, dobro in kvalitetno opravlja svojo funkcijo. Gospod Irk. Ravnanja župana Kanglerja so ustvarila globoko nezaupanje v Mariboru. Zato mislim, da bi bil njegov odstop popolnoma primeren, glede na globino nezaupanja, ki se je tu ustvarilo.
Tu so tudi razna pravna vprašanja, ki so del tega ustvarjanja nezaupanja. Če govorimo o glavni stvari, ki je v politiki tudi najbolj dragocena vrednota, najbolj dragocena kakovost, je to prav zaupanje. In to zaupanje se je porušilo, porušilo se je na način, ki je vsem viden in zato se mi zdi, zato je moje stališče, da bi bil odstop gospoda Kanglerja na mestu. Seveda je pa odstop vedno tudi moralno dejanje. Odstop je moralno dejanje, ki se postavlja pred posameznika, ki se znajde v takšnem položaju. Nihče ne more biti moralen na mesto drugega. Morala je vedno globoko stvar človeka, za katerega gre. In seveda je tu odločitev o odstopu, odločitev gospoda Kanglerja samega. Ampak vi ste dejali, da ste za. Vi ste me vprašali, kakšna je moja ocena, kakšno moje stališče. Jaz sem vam povedal, kakšno je moje stališče. Kajti prav je, da se ve, kakšno stališče imam, glede na globino nezaupanja, ki je tu nastala. In to mora biti jasno. Zdaj, druge stvari so potem lahko še dodatne, vadbe in vse drugo. Tudi recimo lahko se mestni svet nekoliko bolj poglobi vprašanje, zakaj ta pogodba o radarjih ni bila znana vnaprej, zakaj se o tem ni povedla resna razprava. Tu je lahko še marsikaj drugega poleg samega nezaupanja v župana. Mi, ostali ljudje, vsega tega ne moremo vedeti. Zato to vprašanje ni edino vprašanje. Ampak vi ste me konkretno in zelo jasno vprašali in mislim, da imate pravico do tega, da veste, kakšno je moje stališče. Jaz sem vam to stališče povedal. K temu želim dodati še eno podvprašanje, prav vezano s nočnim dogodkom. Novinarji seveda in širša javnost je opazila še eno podrobnost, pa najprej to vprašanje tokrat za vas, gospod Jerk. Skupina ljudi s kapucami, na čelu katere je bil mestni svetnik in mojster borilnih veščin Tomaž Barada, je pričela izpred množice sama reševati župana Kanglerja. Ni jim uspelo, nato je policija izpraznila prostor in župana nekako rešila. Ali smo torej v Mariboru, ki je socmodnika, brez dela je 17% aktivnega prebivalstva, priča koncu pravne države. Nasilje je že izbruhnilo. Po moje oceni je to možno ustaviti in gre za to, in tukaj bi res resnično apeliral na vse, da se zavemo, nasilje ni prava pot in močno odsvetujem, da bi se nadaljevalo na način, kot smo ga videli sinoči. Seveda treba razumeti čustva, ki so se tu razgrela, treba razumeti vse te gnevne občutke, ki so se nabrali v zadnjem času. To je treba razumeti. Ampak po drugi strani, da je trenutek tudi za razmislek in trenutek za umiritev. In jaz bi svetoval, da se s tem nasiljem nikakor ne nadaljuje, nasilje ni prava pot. Svetoval bi pa tudi mestnemu svetu, da se zapre v kakšno klauzuro in se temeljito pogovori o vseh vidikih tega položaja. Jaz sem omenil, vprašanje ravnanja župana je en vidik, najpomembnejši, najvidnejši. Ampak tukaj obstaja tudi vprašanje kolektivne odgovornosti oziroma nastopa politične zrelosti, politične modrosti sveta kot celote. In svetoval bi, da bi ravno v zvezi s tem problemom, ki ga vi odpirate oziroma ki se sinoči pokazal, mestni svet temeljito razmislil in deloval pomirjujoče. Sam želim prispevati svoj glas k temu, da se nasilje ne nadaljuje, da se to ne dogaja in da se mirno razreši ta situacija. Hvala, gospod Pahor. Enako vprašanje za vas. Je to konec pravne države? Ko govorimo o pravni državi, vedno na začetku skoraj nikoli ne pozabimo reči, da je njeno bistvo, da smo vsi enaki pred zakonom. Pričemer, ko gre za ljudi, ki opravljamo javne funkcije, zlasti politične, velja, da je že utemeljen sum, da je bilo storjeno neko kaznivo ali drugo škodljivo ravnanje, pogosto razlog za umik iz javnega življenja. Kot rečeno, prej sem poudaril, da mora to odločitev, zlasti če meni, da je ravnal sicer prav, pa vendar mu okoliščine dovoljujejo, da bi opravljal funkcijo, sam prevzeti tisti, ki se za to odloči. Zakaj sem se javil k besedi? Zato, ker bi rad opozoril samo, če smem. Lahko konkretno odgovoriti na vprašanje, verjamem, da boste odgovorili na moje vprašanje, ali je to konec pravne države?
Sinoči je skupina ljudi poskušala sama rešiti župana iz mestne hiše. Je to konec pravi? Hotel sem povedati, da krize ni konec. Stiske ljudi se bodo nadaljevale še nekaj časa. In če bi se utrdila praksa, da je dovolj, da pri nekomu, ki opravlja javno funkcijo, ni treba, da je politik, lahko je gospodarstvenik, lahko upravlja kakšno drugo nalogo in ni všeč eni skupini ljudi. In z nasiljem ali s podobnimi ravnanji doseže, da se umakne, ne glede na to, ali je kriv ali nedolžen. Vam nekaj povem lahko zagotovo, da se bo to ravnanje razširilo kot virus povsod. Povsod se bodo našle skupine ljudi, ki ne bodo zadovoljne z gospodarstvenikom, z politikom, z urednikom, z drugimi ljudmi, ki imajo javne funkcije. In potem temu nasilju ne bo konca. Ljudje bodo imeli opravičilo v ravnanju drugih ljudi. Zato moramo biti skrajno previdni pri tem, ko rečemo, da je nezadovoljstvo že razlog za to, da se nekdo mora umakniti. Povedal sem, kakšen je... Konca pravne države po včerajšnjem tem reševanju gospoda Kanglerja očitno ne vidite. Ne? Grem na drugo temo. Še ni bilo niti začetek. Ne? Tako da ampak, si moramo prizadevati. Ne? Če neka skupina ljudi prične reševati nekoga, pa imamo tam policijo, ki je zadolžena, ima vse, upravlja vse svoje temeljne funkcije, vse morala bi jih upravljati, je vredno to kar nevarni signal. Pa nadaljujem z drugo temo. Gospod Pahor, bom zdaj začel z vami. Gospod Milan Kučan, nekdanji predsednik, je stopil v ozadje s pismom, kjer vas je pozval, da odkrito spregovorite, kdo so strici iz ozadja. Žal pač ne more mimo te teme, ki je precej razburila politične vode in sicer javnost. Dejal je, oziroma rekel je, da javnost spregovorite, kdo so strici iz ozadja, ki naj bi rušili vašo vlado, oziroma so vas želeli celo zamenjati brez... pripravljeni izpolnjevati njihovih zahtev, kot ste vi nekoč dejali. Si boste danes upali povedati, kdo so strici iz ozadja, zakaj jih ne upate našteti? Mislite, da si državljani od potencialnega predsednika ne zaslužijo tovrstne odkritosti? Povejte študentom, povejte javnosti, kdo so ti strici? So to neki fantomski ljudje ali je to Milan Kučan? Če ljudje ne bodo razumeli mojega pojasnila, zakaj tega ne storim, nisem vreden njihovega zaupanja. Povedal sem, da so skupine pritiska legitimne, da je tranzicija nekaj takih pomembnih skupin naplavila, da v tem ravnanju nič nezakonitega, da pa si deloma z njihovim vplivom, kjer je moč in kjer sta vpliv nesorazmerna z odgovornostjo in tudi transparentnostjo, verjetno da vsaj meni pristransko mogoče pojasniti, zakaj so se dogajale nekatere stvari. Ampak v tem ni zarotniškega. V tem je nekaj demokratičnega procesa in stvari bodo še naprej, brez tega, da bi, in tega nisem počel nikoli v 20 letih, prestopil neko mejo, ki je v slovenski politiki zelo nevarna. Ko začnete govoriti o imenih, tudi če gre za zasluge, ne samo za krivde, pridete navadno v položaj, ko ni konca prepirom o tem, kdo ima prav in kdo ne. Gospod Pahor, samo če nadaljujem, na kak način pa ste vi pravzaprav končali strici iz ozadja? Je to bila zgodba povezana z Muro morda? In kdaj ste končali z njimi? Jaz sem na zgodbo z Muro ponosen. Bilo je zelo težko prepričati ljudi, ki so na ulici pred vladno palačo kričali, da sem lopov in da sem pogrebnik enega najbolj ponosnih tovarn, ene najbolj ponosnih tovarn v Prekmurju. Za ministrom Rahovnikom sva pa vedela, da je verjetno sicer majhna, ampak edina pot, da jo na način, ki sva jo potem z kolegom Starmanom tudi ubrala, edina, da rešiva Muro. Skratka, vi ste bili za stečaj, strici pa ne. Ne. Zdaj, gledajte, če imate vi kaj veliko zapovedati o stricih, vam rade volje dam besedo. Ne, vas sprašujem. Jaz sem zato, da vas sprašujem. Gospod, veste... Jaz ne kandidiram za predsednika. Če bi kandidiral za predsednika, bi pa gotovo bil odkrit o stricih, tetah in tako naprej.
Vse kaj, jaz vam povem kot kandidat za predsednika, ravnati moram tako, kot mislim, da je prav mi veleva vest. Jaz bi si želel, da se strasti v tej državi ne razumamejo pretirano. 20 let sem v tej politiki in vem, da kadar stvari postanejo osebne, postanejo nevarne. In zato moramo biti zelo potrpežljivi. Mislim, da imamo vso pravico, da opozorimo na probleme in na izzive in da se izognemo temu, kar se ni doslej vedno dobro končalo, da poskušamo tekmovati v obtoževanju ali v tekmovanju, kdo je zakaj bolj zaslužen. Verjemite mi, da je to pot, ki se za našo prihodnost, ki še ni končana s krizo, ki se bo boljše išla. Verjemite mi. Pa bom zdaj res končal v strici. Mogoče, gospod Pahor, samo še to, ali menite, da je gospod Tirk orodje stricev iz ozadja? Predsednik Tirk je 5 let opravljal svojo dolžnost, 4 leta, oziroma nekaj manj, kolikor sem bil predsednik vlade, nisem nikoli komentiral njegovih ravnanj ali izjav. To, da sem se sedaj postavil v vlogo kandidata za predsednika republike, ni kandidatura proti doktorju Tirku ali proti doktorju Zveru, ampak je kandidatura za neko vizijo, ki je bila drugačna od njegovega ravnanja v tem času. Mogoče je bilo primerno in če bodo tako ljudje ocenili, bo dobil znova priložnost in vsi bomo stopili za njim kot našim novim predsednikom. Mislim pa, da čas, ki prihaja, terja nekoga, ki si bo malo bolj aktivno in bolj iskreno in tudi malo bolj spretno prizadeval za to, da nekega narodovega razkola, ki grozi, ne bi bilo in da bi Slovenci stopili bolj skupaj, kot smo v zadnjih letih. Gospod Tirk, tudi vas se bom dotaknil v zvezi s strici. Povejte mi samo to, je Milan Kučan pravzaprav del, prefinjen del vaše predvolilne kampanje, s katero ste želeli preusmeriti pozornost, mobilizirati določeno javnost. Na nek način je to nek obupen poskus mobilizacije potem za vas slabem prvem krogu volitev. Ne, moj odgovor je, da ne gre za to, ni tako. Milan Kučan se je očitno čutil prizadetega s pričo nekaterih stvari, ki so se v tem času dogajale in ki niso nove. Saj se mu kar naprej očita razne vplive iz ozadja. Spomnim se, ko so bile parlamentarne volitve lansko leto, je bil uspeh Pozitivne Slovenije v nekaterih komentarjih opisan kot rezultat dela Milana Kučana, kar najbrž ni treba pojasnjevati, kako daleč je to od resnice. Tako da verjamem, da je to rezultat njegovega lastnega občutka in njegove ocene, da mora javno nastopiti. To ni imelo nobene zveze z nobenimi mojimi dejavnostmi v kampanji in zato je moj odgovor tudi popolnoma jasen. Ne? Ni tako, kot sugerirate. Bi pa rekel še nekaj. Gospod Pahor je v tem času tudi ocenjeval moje delo. Ne? Tudi je rekel, da nisem dovolj podpiral vlade, ki jo je vodil. No, jaz bi rad danes ponovno rekel, jaz sem vlado podpiral, seveda. Sem pa kot predsednik republike, ki je dolžan povedati svoje mnenje po svoji vesti, v določenih trenutkih tudi pokritiziral. Bil sem tudi kot predsednik, ki je dolžan opozoriti. In ta opozorila sem dal takrat, ko sem ocenil, da je prišel čas za to. Povedal sem jih javno, povedal sem jih popolnoma transparentno in nobenega za kulisje, nobenih takih reči ni bilo. Jaz bi rad samo to predlagal. Ne? Naša demokracija bo napredovala, če se bomo navadili ravnati dovolj pošteno, odkrito, transparentno in kadar so kakšne kritične misli, te misli tudi brez kakšnih posebnih zadržkov povedati. Mislim, da smo tu v Sloveniji še vedno v položaju nekega deficita transparentnosti. No in jaz se zavzemam, da bi ga odpravili. Gospod Tirk, kdo je bil boljši predsednik vlade? Borut Pahor ali sedaj Janez Janša? Borut Pahor je svojo vlado dobro začel. In jaz sem bil vesel njegovih tistih prvih ukrepov, ker je začel v težkem trenutku, ko se krize ni dobro
predvidelo, ni se pričakovalo in prvi ukrepi so prav gotovo bili dobri. Podpiral sem te napore. Tudi, kot se spomnite, ko se je pripravil arbitražni sporazum, sem veliko energije vložil v podporo temu naporu in ne bi bilo prav, da bi zdaj kakorkoli ocenjeval drugače. Seveda so bile pa potem konec leta 2010 in v letu 2011 storjene nekatere reči, na katere sem moral reagirati. In to sem naredil. Zdaj pa seveda tisto, kar ste me vprašali, ima še neko zanimivo razsežnost, za katero bi bilo mogoče prav, da se danes omeni. Mi smo imeli v letih od 2004 do danes dva predsednika vlade, ne, Boruta Pahorja in Janeza Janšo, ki sta se menjavala. In zdaj, veste, ne, mogoče pa je lahko nabor za predsednika vlade širši, ampak to ne pomeni, da ocenjujem negativno cela mandatna obdobja. Ljudje delajo tudi napake in v demokraciji moramo imeti toliko odprto razmišljanje, da predvidimo tudi možnosti za naprej, na način, ki ne vključuje niti Boruta Pahorja, niti Janeza Janše. Žal mislim, da jasnega odgovora, tako kot prej od gospoda Pahorja, glede stricev, tudi zdaj od vas, glede boljšega predsednika vlade, nismo dobili. No, glede, te primerjava, če me že silite v to primerjavo, je, bom rekel tako, Borut Pahor je v tem pogledu, ne, soočanja s krizo v tistem prvem obdobju prav gotovo bil boljši predsednik vlade od vsega, kar smo videli doslej. Ampak je njegovo drugo obdobje, tisto konec leta 2010 in 2011, prineslo nekatere napake, ki jih je treba odkrito povedati. In tu bi rad bil jasen, upam, da sem. Ne? Ampak zdaj seveda generalno gledano pa je težko reči, ne, da je bila tu neka enoznačna prednost. Redo. Gospod Irk, gremo na drugo temo. Reporter je te dni objavil pogovor z Vorenom Pavličem, ki ribari na Jadranu. Gre za znano zgodbo o pomilostitvi. Bi danes storili enako? Zakaj niste preverili njegovega zdravstvenega stanja, kot ste to storili v drugih primerih? In pod vprašanje očitno le ni tako bolan, če je registriral podjetje in se ukvarja z ribištvom in turizmom. Znano je, da je ta oseba bila obsojena zaradi hudih kaznivih dejanj. Torej, jaz sem zaupal v mnenje medicinskega izvedenca, ki je zapisal, da je njegovo stanje zelo resno, da je tako, da mu onemogoča samostojno delo in da se to stanje ne bo popravilo. To piše v tem medicinskem izvidu, ne? Da se njegovo stanje ne bo, da se ne bo znatno izboljšalo. In temu so sledila potem mnoga mnenja sodišč in treh pravosodnih ministrov. In jaz sem se zanesel na ta mnenja tudi zato, ker zaupam v sistem. Mislim, da je naš sistem, kar zadeva delovanje v primerih, ki prihajajo na mizo predsednika republike v okviru pomilostitev, dobro funkcioniral. In sem temu sistemu zaupal in tudi medicinskim izvidom sem zaupal. Tako da tu je nastala, ampak pazite, danes mi še ne vemo vsega. In tudi zdaj to, kar je bilo objavljeno, veste, še ne zadošča za to, da se naredi neka končna, drugačna sodba. Lahko rečemo, da mi je žal, da nisem recimo napravil še, zahteval še enega medicinskega izvida. Ampak prvi je bil tako jasen in je povedal, da ne bo izboljšanja, da sem se pač na to zanesel. Nadaljujemo še z drugo temo, prav tako povezano z vami, gospod Irk. Včeraj se je na soočenja na televiziji Slovenija odzval nekdani zunanji minister Rupel. Vi ste dejali, da je kot minister lagal v zvezi s predlogi za veleposlanike. Vam naj bi predstavil en seznam, vladi pa drugega. No, Rupel je včeraj zapisal, da je ta vaša izjava bila neutemeljena in žaljiva in od vas zahteva opravičilo. Znova naj bi bil v igri za veleposlaniško mesto že tretjič, toda vi naj bi tudi že tretjič zvezi z njim dali signal, da je za vas neprimerna oseba. Se boste Ruplu torej opravičili, kot je zahteval včeraj, oziroma zakaj ne? Torej, opravičil se seveda ne bom, ker za govorjenje resnice se ni treba opravičevati. Gospod Rupel je v tistem postopku takrat meni predstavil en spisek veleposlanikov, potem
sem od novinarjev zvedel, da se na vladi obravnava drug spisek. Jaz sem gospoda Rupla poklical, takrat izvedel, da je dejansko bil drug spisek narejen, spremenjen. In sem smatral, da je to zavajanje, ki škoduje, kajti veste, v diplomaciji mora obstajati visoka stopnja zaupanja. In predsednik republike mora biti v polni meri, v podrobnosti obveščeno vsem, kar se dogaja. Ne more biti tako, da se mu potikajo stvari. In zato sem ravnal, kot sem ravnal. Sem povedal, da ne zaupam gospodu Ruplu kot veleposlaniku in zato ga tudi nisem potem postavil za veleposlanika. Rad bi poudaril, ustava daje predsedniku republike veliko odgovornost, da postavlja veleposlanike. Predsednik republike je v tem pogledu resnično odgovoren in mora stati za svojimi odločitvami. Jaz za svojo odločitvijo stojim. Zdaj vem seveda, da so tukaj tudi druga mnenja. Vem, da je vlada dr. Rupla imenovala za generalnega konzula v Trstu. To je resna, odgovorna funkcija in gospod Rupel jo opravlja. Zdaj, o kakšni novi kandidaturi pa ne vem. Tam je bil potreben vaš podpis. Ne, za generalnega konzule ne. Za konzule, konzule imenuje vlada in tam ni podpisal. Tam predsednik republike nima vloge tistega, ki postavlja. Ne postavlja, torej konzule in generalne konzule postavlja vlada sama. Vemo. Gospod Pahor, pravzaprav vprašanje za oba. Množične demonstracije smo imeli minuli konec tedna, niste se jih udeležili, zakaj ne podpirate sindikalnih protestov? Z udeležbo bi bil vaš signal jasnejši. Dejali ste pravzaprav tudi nekje, da podpirate oboje, tako vlado pri svojem ukrepu in sindikate, gospod Zorko se nam je pravkar pridružil, pri njihovem protestiranju. Skratka, spet gre za neko dvojnost v vaših stališčih. Ne, ste lahko sem, da razumem obe strani in stiske obe strani. Razumem stiske sindikalistov in tistih, ki jih predstavljajo, ki vse teže končajo mesec z plačo. Razumem pa tudi stiske vlade, ker kljub temu, da bi po svojih najboljših močeh rada ustregla visokim pričakovanjem ljudem, tega ne more, ker so možnosti omejene. In dejal sem, da nekdo, ki ima moč, da o nekaterih stvarih odloča in kot poslanici imam možnost, da odločam, da je prav, da pustim, da ljudje, ki te možnosti nimajo, protestirajo in da sam storim tisto, kar lahko, da svojimi odločitvami pripomorem, da se bodo ti problemi rešili. Demonstracije teh problemov ne bojo rešile, bodo na probleme opozorile, jaz pa si prizadevam tudi skozi kampanjo za predsednika republike, tudi kot poslanec v državnem zboru in kot morebitni izvoljeni predsednik za to, da bi prišlo do dogovora med političnimi strankami in kasneje nadgrajenega socialnim dialogom, ki bi te probleme, na katere sindikati za protesti upravičeno opozarjali, rešili. Omenili ste, zakaj si prizadevate kot poslanec, ste trenutno kot poslanec na dopustu? Ja, nekaj dni prav gotovo takrat, ko ni pomembnih odločitev. Recimo v četrtek, ko smo odločali o reformah, sem v parlamentu bil, glasoval za pokojninsko reformo, za prvo obravnavo zakona o delovnih razmerjih, o trgu dela. Glasoval sem proti nekaterim odločitvam vlade, ki so se mi zdele neutemeljene, kot recimo selektiven dvig davka na DDV. Sem pa zaradi kampanje, raje kot bi bil predmet kritik, da ne opravljam dela, za katerega sem plačen, pač zaradi načina kampanje, kot ga imam, danes zjutraj sem bil zgodaj, zjutraj na čisto drugem koncu Slovenije, delal sem v eni lesni industriji. Pa to ni pač bilo delo na črno? Ste se ne, ne, sem podpisal pogodbo, tako da ne skrbite glede tega, opravil sem tudi izpite za varnost pri delu, vse to, tudi za upravljanje za tistimi stroji, s katerimi sem delal. Tako da se mi zdi to fair odločitev, in poskušamo opravljati oboje. Poslanci vam bodo priznali, tudi tisti, ki se z mano ne strinjajo politično, da sem kar vesten poslanec, sem v parlamentu, koliko je to mogoče. Če pa in takrat, ko ni mogoče drugače, delam kampanjo, potem to ne v času, ko so glasovanja, vzamem dopust in opravim svoje delo, tako kot mislim, da je prav. In če nadaljujem še s pomembnejšim vprašanjem, ki sem ga pravzaprav začel, sindikati, sindikalni protesti, ali menite, da so sindikati pri nas instrumentalizirani in imajo protesti politično ozadje? Motiv, sem vedno rekel, je irelevanten. Če sindikati in ko odločijo nečem, je to njihova odločitev.
Sindikati imajo pravico, da se potegujejo za tisto, kar menijo, da je v interesu ljudi, ki jih predstavljajo. Menim pa, in to odkrito povem tudi tukaj v Mariboru, da imajo pri nas zaradi ustavnega reda z referendumom, z možnostjo razpisa referenduma, sindikati bistveno večjo moč, ne samo sindikati, vendar kot socialni partner v dialogu, izredno veliko moč, da dosežejo ali ovržijo stvari, ki bile sicer nujno potrebne za regulacijo nekaterih procesov. Vem, da je tukaj verjetno različno mnenje o tem, ali je ta pravica upravičena, ali je ta pravica neupravičena, no, Slovenija je izjema potem, da zelo hitro lahko pride do referenduma, ki potem neko odločitev vlade ovrže. Recimo v primeru pokojninske reforme, zahtevajo sindikat, v začetku leta 2011, je sindikat uspel, javnost je v prepričanju, da reforma bodi si ni potrebna, bodi si, da je neusklajena, bodi si, da ima rešitve, ki so nekoristne, to reformo zavrnila in takrat se je pravzaprav začela stopnjevati gospodarska kriza. Potem, ko smo jeseni leta 2010 bili med državami, ki smo že skoraj po gospodarski rasti, po odpravi kreditnega krča in drugih kazalcih že skoraj ujeli države, ki so šle najboljše iz krize ven. Gospod Jerke, enako vprašanje za vas v zvezi s sindikati. Zakaj vas ni bilo na protestih? Jaz sem glede demonstracij zavzel zelo jasno stališče. Na proteste sam nisem šel iz razloga, ker je zdaj predvolilna kampanja in bi se gotovo moja prisotnost razumela narobe. Mislim, da moram biti občutljiv v tem pogledu. Sem pa istega dne povedal tudi, kaj menim o teh demonstracijah. Javno sem to povedal. In bi še ponovil to stališče. Moje stališče je, da so te demonstracije bile ne samo legitimne, ampak tudi državotvorno dejanje. Slovenija se definira kot socialna država. Slovenija hoče biti socialna država. Če Slovenija ne bo več socialna država, ne bo država, bo provinca nekega evropskega imperija. In zato vidim v teh demonstracijah zelo pomembno sporočilo. Treba je ustaviti sedanje procese razgradnje socialne države in te demonstracije so sporočilo, niso samo izraz obupa, kar je tudi seveda tu, ampak so pomembno politično sporočilo, to sem jasno povedal in to bi rad danes ponovil. Zdaj gre za to, da se ta proces razgradnje socialne države ustavi, da se skozi ukrepe, ki se načrtujejo, naredi vse, da se ne bodo nadaljevali in da se ohrani Slovenija taka, kot smo jo definirali v naši ustavi. No, to je moje stališče in jaz upam, da se to razume. Hkrati pa, ker je zdaj predvolilna kampanja, je včasih treba posebej razmisliti, kako se kakšen moj korak razume in kakšne nesporazume bi lahko povzročil. Tako, prvih političnih 30 minut je za nami, zdaj pa dajmo besedo študentom, kot smo obljubili že na začetku. Tukaj z mano so trije študenti, pravzaprav študentka in študenta, Janja Deutschmann, pravna fakulteta, Aleš Žibert, fakulteta za gradbeništvo in Rok Hržič, medicinska fakulteta. Torej, prosim vas, spoštovani gostje, izziv kandidata sta tukaj, bodite kratki in jasni, ciljni z svojim vprašanjem, kot tudi, prosim, oba kandidata, čim manj celofana v odgovore, bodite tudi vi, prosim, jasna in kratka. Torej, lepo pozdravljeni tudi iz moje strani, sem Janja Deutschmann. Torej, vprašanje za kandidata. V medijih veliko krat zasledimo novice o pomembnih dosežkih naših mladih raziskovalcev ter tudi študentov. Zanima me, kakšno je vaše mnenje o vlaganju države v raziskovalno dejavnost. Hvala. Gospod Jerk. Sedanja vlada dela resne napake, ko zmanjšuje vlaganja, v univerzo in je stopila na napačno pot. Čas je, da z te poti stopi na pravo pot. Rad bi vam povedal primer iz moje nedavne izkušnje, oziroma na začetku te krize sem imel priložnost govoriti z avstrijskim predsednikom Fischerjem o vprašanju, kako se bo pristopalo v krizi in kako bodo urejali vprašanja javne porabe. Predsednik Fischer mi je takrat rekel, da so v Avstriji dosegli razumevanje, neke vrste sporazum.
da se ne bo posegalo v izobraževanje in znanost, ker je od tega odvisna prihodnost in da je treba najti druge poti, tudi poti, ki dajejo nekaj več bremena drugam in ki mora biti tudi povečujejo davčna bremena. Skratka, tu je bila narejena na samem začetku krize neka zelo jasna, strateško zamišljena izbira, ki se je država drži. Mi smo pa imeli v teh letih mešano politiko, v nekem trenutku podporo, v sedanjih časih zelo globoke reze v univerzo in to ocenjujem kot napačno pot. Vi ste prosili, naj ne zavijam odgovor v celofan. Jaz upam, da je bil ta moj odgovor dovolj jasen in želim, da bi se to tudi resno vzelo. Pri nas imamo včasih precej tak, rekel bi, nepremišljen odnos do visokega šolstva in raziskovanja. In za tiste, ki niso dovolj dobro premislili te stvari, bi rad spomnil, ko se je po prvi svetovni vojni ustanavljala Ljubljanska univerza, je bila ta slovenska dežela bistveno bolj siromašna kot danes. Pa so takrat vedeli, da vlaganje v univerzo ni zato, da samo streže trenutnim potrebam, ampak da je to stvar prihodnosti nacije. In mi se moramo danes v tej krizi spomniti, da je vlaganje v univerzo in raziskovanje stvar prihodnosti nacije in moramo drugače razporediti bremena. Gospod Pahor. Tako malo za šalo, rad bi čestitev predsedniku Terku, ker je prej upravičeno naslovil tudi nekaj komplimentov na delo moje vlade. Eden od komplimentov, ki si ga zaslužimo, je gotovo odločitev, da smo v zelo težkih časih sprejeli odločitev, da vlagamo bistveno več v tehnologijo, znanost in izobraževanje. To ni bila odločitev, ki bi bila zelo pogosto pohvaljena na javnosti, vendar pa so ljudje, ki so delali na teh področjih, razumeli in jo respektirali. Seveda, problem takih odločitev na vladni strani je v tem, da se zelo hitro ne pokažejo njeni rezultati. Vendar je bila to prava odločitev in mislim, da bi morala ta vlada z njo nadaljevati in da so bili morda kakšni drugi primeri, ko bi lahko vlada resneje zarezala v proračun, da bi sledila 3% proračunskemu primankljaju za konsolidacijo javnih financ. Tako da bi rad povedal, da bi kot predsednik republike rad nadaljeval za mislijo, ki sem jo mogel opustiti potem, ko je vlada končala mandat. Gre za zamisel, ki je nastala v nekem trikotniku med mojim kabinetom na pobudo nekaterih profesorjev ekonomske fakultete in inštituta Jožef Štefan in mladih podjetnikov, ki delajo v Kaliforniji. Gre za zamisel, ki bi Slovenijo v Evropi v naslednjih 10 letih naredila kot Silicijevo dolino Evrope. Gre za celo vrsto ukrepov, ki bi bili do neke mere lahko posnetek, ampak ne čista kopija tistih, ki so jih izvedli v zahodnem delu ZDA, ko so v 80-ih in 90-ih letih prevzeli pravzaprav pobudo pri atrakciji mladih znanstvenikov, podjetnikov, zato da so razvijali nova tehnološka znanja. To zamisel bi kot predsednik republike rad vodil in bi imel kot eno osrednjih pri svojih aktivnostih. Zelo na kratko, prosim. Če mi dovolite, jaz bi dodal še eno majhno razsežnost temu mojemu prizadevanju, da bi se raziskovanju in znanosti dalo pravo mesto. In ker vidim, da so tukaj tudi ljudje iz gospodarstva, ki dobro vedo, kako težko je uspevati na trgu. Mi smo imeli in imamo primere, ko so iz takega investiranja išla že nekatera odlična podjetja. Moramo jih vzeti kot ohrabritev, recimo podjetje Polimat, ki je en tak primer, ki je našo kemijsko znanost na področju polimerov v razmeroma kratkem času znalo preoblikovati v podjetniško uspešnost in je danes zelo obetavno podjetje. Torej gre za usodo in prihodnost nacije, gre pa tudi za podjetniške priložnosti na področju visokih tehnologij, ki jih imamo danes in jaz bi zelo rad, da bi v Mariboru nastal en center odličnosti, ki bi stimuliral tako podjetništvo. Mislim, da za to priložnosti so, intelektualni potencial je in če je danes priložnost to jasno povedati, si ne morem kaj, da je ne bi izkoristil.
Prosim. Pozdravljeni, smo le Žigar, predstavnik študentov in študent javne univerze in tudi delovne fakultete. Verjetno veste, kam bo šlo moje vprašanje. Torej, zanima me, kakšno je vaše mnenje glede ustanavljanja zasebnih fakultet. Torej, menite, da te res proizvaja toliko kvalitetnejše diplomante, da so upravičeni tudi do sofinanciranja in torej, da res le višji sloj je primeren za študiranje. Hvala. Gospod Pahor. Slovenija je odprta tržna ekonomija in družba. Tisto, kar je bistveno za državo, je skrb za njene javne funkcije in institucije. Se pravi, za javno zdravstvo, za javne univerze, torej za javno izobraževanje. Tisto, kar se rojeva kot zasebno, naj se kot zasebno tudi krepi in uspeva, če lahko. Tisto, kar pa mora država skrbeti, je, da uspeva in da se krepi javno, kajti dostopnost do študija, dostopnost do zdravja, kvaliteta študija, kvaliteta zdravja je nekaj, kar mora biti omogočeno slehernemu mlademu fantu ali dekletu, slehernemu državljanu ali državljanki, ne glede na njegove socialne razmere. Moje stališče je tu jasno. Jaz sem pristaš in podpornik javnega izobraževanja in javnih univerz. In dovolite mi, da sem na tej točki nekoliko bolj oseben. Sam sem študiral samo v Sloveniji oziroma samo v moji domovini, del študija sem opravil tudi v Beogradu. In sem študiral pri osnovni šoli v Mariboru, na drugi gimnaziji v Mariboru, na pravni fakulteti v Ljubljani. Potem sem se veliko let kasneje srečeval v New Yorku v najtežjih, najbolj zahtevnih akademskih okoljih z ljudmi, ki so šli skozi najboljše šole iz raznih delov sveta. In velikokrat sem se spomnil na to, da mi je moje znanje dalo šolstvo v Sloveniji, humanistično izobrazbo, pravno izobrazbo, vse smo dobili iz javnega šolstva v Sloveniji. Mi imamo resnično močno tradicijo, zavedajmo se tega. Mene ni bilo nikoli sram govoriti z harvardskimi ali oksfordskimi doktori o katerikoli temi, ki se je tikala Združenih narodov, mednarodne diplomacije, mednarodnega prava ali katerega koli drugega vprašanja. Jaz sem bil ponosen, ko sem videl, da znanje, ki sem ga prinesel iz Slovenije, dejansko nekaj velja. In danes, ko gledam te naše odlične ekipe, ki so na raznih področjih, naravoslovnih in družboslovnih, ki imajo izvrstne rezultate, o katerih se v javnosti premalo ve, si pravim, bodimo ponosni na to javno šolstvo, nikakor ga ne zmanjšujmo, ohranimo enake možnosti za vse mlade ljudi, ne uvajamo šolnin in naredimo vse, da bomo s to kvaliteto šli v nov razvoj, kajti naš razvoj je odvisen od kakovosti našega znanja, od tega, kako bodo naši ljudje usposobljeni in kako bomo mi sami znali ceniti to usposobljenost. Študentje imajo besedo. Dobro večer. Moje ime je Rok Hržič. Podatki Statističnega urada Republike Slovenije kažejo, da se je izseljevanje mladih med 20 in 30 let od leta 95 povečalo za 10-krat, največji delež prav v zadnjih letih. Kje kandidate vidite razlog za eksodus mladih in kaj menite, da lahko država naredi oziroma kaj država naj naredi, da ga ustavi? Izvolite. Dobro. Seveda nas mora ta tendenca skrbeti, čeprav razsežnosti v tem trenutku še niso alarmantne, ampak postajajo vse bolj alarmantne. Več sporočil je tu. Mladi ljudje iščejo priložnosti zunaj. Seveda moramo vedeti, da je dobro, da se mladi izobražujejo in usposabljajo zunaj in vračajo domov. In vsem, ki so prišli v tak položaj, sem jaz isto to svetoval. Razmišljajte o vrnitvi. In vsem bi rekel tako, vse se začne z enim preprostim principom. Ta država je tudi vaša država. Izselitev ni rešitev. To je nekaj, kar je treba intimno sprejeti. Seveda, ne smemo pričakovati, da bodo mladi ljudje računali oziroma se odločali v življenju na podlagi nekih abstraktnih in lepih načel. Treba je odpirati priložnosti in tukaj je država dolžna to pomagati. Jaz sem
dva taka pristopa že omenil. Eno je kvalitetno šolstvo, drugo je odpiranje priložnosti na tistih vrhunskih področjih, kjer to zmoremo. In mi smo že nekatere stvari dokazali, treba je odpirati dodatne. In mislim, da enostavno nismo izkoristili vseh priložnosti, ki jih imamo za to, da bi mladim odpirali pot. In še eno malo bolj splošno misel bi dodal. Zdaj se pogajamo v okviru tega torej, socialnega partnerstva o novi delovnopravni ureditvi, o trgu dela. Mene zelo skrbi, ker v tem pogajanjih, v tem procesu niso dovolj vključeni predstavniki mladih. Tudi skozi sistem zaposlovanja je treba razvijati rešitve, ki bodo omogočale mladim dovolj zgodne vključevanje in zlasti dovolj zgodne sprejemanje odgovornosti na delovnem mestu. Tukaj smo v velikem zaostanku, to se sliši mogoče bolj abstraktno, ampak je sistemska rešitev, ki jo nujno potrebujemo. Se pravi, intimna privrženost mladim svoji državi, ki je tudi njihova država. Drugič, odpiranje možnosti na praktični ravni, kjer so in kjer jih še nismo izkoristili. In tretjič, sistem trga dela, ki mora mladim zagotavljati dovolj zgodnje prevzemanje odgovornosti. O begu možganov se zdaj pogovarjamo. Gospod Pahor, morda konkretno, kaj je vaša vlada recimo storila, da bi zajezila ta beg možganov, o katerem tudi sprašuješ? No, v tistem času še ni bil tako izrazit. Ko smo pogledali grafe, smo lahko ugotovili, da je ta značilen, statistično značilen prav za obdobje od pomladi letošnjega leta navzgor. Rad bi vam, ker se načeloma strinjam s tem, kar je rekel gospod predsednik, rekel pa na tej točki en oseben pogled. Zakaj jaz verjamem med drugim, ne samo zaradi tega, ampak med drugim, da se bomo izvlekli iz te krize? Kot veste, sem se lotil moje predsedniške kampanje nek neobičajen način. In kot sem malo prej povedal, sem danes 45-ič obiskal nek kolektiv. Večino sem obiskal kolektive, ki jih vodijo mladi ljudje. Nekateri so začeli na novo, nekateri so prevzeli od staršev. Nekateri so prevzeli kot podjetniki z zaupanjem zaposlenih. Kaj vam bi rad povedal? Njihova filozofija, njihova mentaliteta je drugačna od njihovih predhodnikov. Če je prej tranzicija na nek način vzbujala legitimnost pohlepa v tem smislu, da je dovoljeno, celo zaželjeno, celo pohvalno, celo nagrajeno, da si čez noč hitro veliko zaslužil. Pa zdaj ti mladi ljudje razumejo, da je treba za dober zaslužek garat, da je treba investirati vse svoje znanje, da so to znanje pripravljeni investirati in da je mogoče tudi v kriznih časih in iz Slovenije uspeti. In uspevajo. In imate podjetja, ki so ta hip, ne da bi jih mi znali v celoti ceniti, že znanilci nove dobe, ko se bo Slovenija povlekla iz te krize. Upam, da ste zadovoljni z odgovori. Ste, študentski krog pa bo zaokrožil sam rektor, gospod Danijel Revolj. Izvolite. Hvala. Brez dvoma, država je v globoki krizi, tudi finančni. Nerazumevanje poslanstva univerz in finančni rezi v visoko šolstvo in znanost pa ima daljnosežne negativne posledice, ki se kažejo v begu možganov, ob enakem trendu varčevanja, ki ga vlada načrtuje v prihodnjem letu, pa obstaja velika nevarnost razpada tudi najboljših raziskovalnih skupin, študijskih programov, tudi fakultet. Profesor Uroš Potočnik je, na primer, prejšnji petek, točno v tej dvorani, ko smo mu čestitali za izjemen raziskovalni uspeh, med drugim objavljen v reviji Nature, povedal, da je njegovo nadaljne raziskovalno delo v tej državi zelo negotovo. Navedel pa bi lahko kar nekaj imen raziskovalcev, ki sedaj služijo gospodarstvu, tistemu z najvišjo dodano vrednostjo, 60 km bolj severno, namesto da bi služili našemu. Moje vprašanje za oba kandidata je, kakšna prihodnost čaka državo, ki brez premisleka o posledicah tako globoko zareže v lastne možgane? Glejte, kot veste, sem postavil dosego političnega dogovora o skupnem boju za izhod iz krize zato, ker menim, da
običajno tekmovanje med vlado in opozicijo, ki je sicer legitimno, ne more prinesti rezultata zato, ker se zlasti v takih razmerah vlade trudijo, da bi obdržale vsaj tisto malenkost popularnosti, ki jo sploh lahko obdržijo v kriznih časih z potezami, ki so kratkoročne. Odločitev za vlaganje v izobraževanje, v znanost, v tehnologijo so dolgoročne odločitve, ki se ne poznajo na naslednjih volitvah. Če mi dosežemo dogovor o nekaterih ukrepih, ki bodo dolgoročne narave, in bomo rekli, ne glede na to, kdo je na oblasti zdaj in kasneje, zdaj bomo sejali, zato da bomo lahko kasneje želi. Samo tak dogovor, gospod, lahko pripomore k odločitvam, ki bodo omogočale, da ne bomo rezali samo tam, kjer je to enostavno in mogoče, ampak bomo investirali tja, kjer je to nujno, zato da bomo lahko obstali. Samo tak dogovor. Še pod vprašanje? To je zelo lep odgovor, ampak moje vprašanje je bilo bolj namenjeno realnosti. In ta realnost je, da se ti rezi dogajajo. In moje vprašanje je bilo, kakšna prihodnost čaka državo, ki je že tako globoko zarezala vlastne možgane. Gospod, zaradi te realnosti, o kateri sem vam zdaj govoril, se vlada ne more, se ne bo, ne ena, ne druga odločala za drugačne poteze kot se, za kratkoročne in kratkovidne. Daljnovidne poteze bodo zelo težke, zato ker ne bo konsenza. Takoj, ko se bo zdelo, da je kakšen ukrep drugačen od kratkoročnih ciljev, se bodo tukaj našle poti za to, da se bo to blokiralo. To je moja izkušnja, moje vlade. Mislim, da je dovolj surova in dovolj poučena, da se ne sme ponoviti. Veste, jaz sem tudi profesor na tej univerzi. Na tej univerzi sem tudi profesor in ne dopustim tako zlahka študentom, da mi ne bi odgovorili na vprašanje. Samo, če smemo odgovoriti profesorju, ker sem jaz odgovarjal za proračuni, ne, ki so vam, brez zamer, gospod profesor, da to rečem, ne, zagotovili več sredstev, kot jih dobivate zdaj. Ne. Sem jaz dal takrat zelo konkreten odgovor, nisem pa hotel tega obešati na velik zvon, ker se potem zdi, kot da tekmujemo v tem, katera vlada je boljša ali slabša. Vem samo, da ne bo mogoče zelo dolgo sprejemati dolgoročnih odločitev, če ne bo dogovora. In verjemite mi, da to, kar vi danes ocenjujete kot nekaj, kar ni realno, je edino, kar nas pelje naprej. Moram se upravičiti, ampak na univerzi pač nekako spoštujemo doslednost. Ne? Jaz se z vami strinjam. Strinjam se s tem, da lahko samo nek konsens presežek tega stanja, tega razkola, ki smo mu priča, pripelje v neko boljšo prihodnost. Vendar je moje vprašanje pač bilo, kakšna prihodnost čaka državo, ki počne to, kar počne naša. Slaba, če ne bo dogovora. Gospod Irk, imamo še vam priložnost za odgovor. No, moj odgovor direktno na to vprašanje bi bil, da prihodnost, ki nas čaka v tem primeru, je slaba prihodnost. In da je vlada na napačni poti, ko gre za vprašanje financiranja visokega šolstva in raziskovalne dejavnosti. Zato danes pozivam vlado, da naj dobro razmisli o teh stvareh in spremeni kurs. Mi potrebujemo spremembo kurza in moramo tu najti način, da bomo šolstvo obdržali, da bomo to šolstvo obdržali, da se nam ne bo sesulo, da ne bo prišlo do razsula. To je situacija, v kateri smo danes in zato je treba na to zelo neposredno vprašanje zelo direktno in jasno odgovoriti. Naj bom še enkrat zelo jasen. Vlado pozivam, naj spremeni kurs, ker je pot, na katero je stopila, ko gre za visoko šolstvo, napačna pot. In zdaj... In zdaj še nekaj o konsenzu. Seveda moramo iskati konsenz, seveda ga moramo iskati in tudi vemo, danes se že ve, na katerih projektih ga je treba iskati. Ti projekti so identificirani v naši državi. Na proračunu moramo iskati konsenz. Ampak, pogledajte, letos je prišlo do rešitev, ki so
ne, odpravile, recimo so prišle torej davčne zmanjšanja davkov, ki se v bistvu gospodarstvo ni čutilo, je pa vzelo proračun na 150 milijonov. Pazite, mi imamo možnost zdaj, ko se pripravlja novi proračun, vzpostaviti novo, drugačno ravnoteže in o tem je treba iskati konsens. O trgu dela, o pokojninski reformi je treba iskati konsens. Tu imamo te priložnosti, to so trije veliki projekti. Tudi na tistih vprašanjih, kjer so predvideni oziroma kjer so predlagani referendumi, je možno še doseči rešitve, ki nas bodo razbremenile bremena referenduma. Ampak to moramo narediti na pošten in odprt način, tako da se nihče ne bo počutil ogoljufanega, da se nihče ne bo počutil, da so njegove podpise ukradli, da nihče ne bo mislil, da je enostavno izigran v tem iskanju konsenza. Iščimo konsenz, da iščimo ga na konkretnih projektih, ki so tu, iščimo ga pošteno. To je tisto, za kar se jaz zavzemam. Visoko šolstvo pa dajmo postaviti na pravo pot, da se nam ne bo jutri sesulo. Tako, zdaj smo ta študentsko-rektorski del nekako zaključili. Dovolite še nekaj vprašanj, čisto, bi rekel, povezanih z vajnima osebnostnima, oziroma z vajnimi osebnostnimi lastnostmi. Predsednik republike je vendarle tudi človek z vsemi svojimi plusi in minusi. In dovolite vprašanje, gospod Tirk, po tem porazu v prvem krogu je nekako bila vaša užaljenost na ekranih kar očitna. Če gospod Pahor kar rad, ali po mnenju nekaterih še prerad prizna svoje napake in tako naprej, se zdi, da vam to priznanje gre nekako bolj stežka z jezika oziroma z duše. Spomnimo se tudi nekaterih zgodb tega znanega leta v Sarajevo, pa znane izjave o drugorazrednosti, v katero se res ne bi rad zdaj vračal. Ne, ravno kar ste se vrnili. Ker je to tema iz preteklosti. Ravno kar ste bili spet užaljeni. Ne, ravno kar ste. Ne. Ne. Veste, jaz sem se teh razprav navadil in rade volje sodelujem v njih, zavzemam se za poštenost in prosim vas, ne mi reč, ne bomo se vračali, pa mi potem naštevate. Če pa želite, prosim, če vam bo to kaj olajšalo, ne, stanje, bi pa rekel, če se je treba opravičiti za vse napake, ki sem jih delal, seveda se opravičujem, jaz sem človek, toliko vsi ljudje, delam napake in se opravičujem za nje. Ampak... Ampak poglejte, vi morate razumeti, da pri vseh mojih teh nastopih in vseh razlagah, ki sem jih dajal, me vodi resnična želja po resnici. Jaz se opravičujem za vse, kar sem narobe naredil, ampak dajmo tudi pogledati vsa dejstva, vso resnico in mislim, da so razprave temu posvečene. To je vse v duhu tiste poštenosti, o kateri govorim. In še nekaj bom rekel, glede razočaranja, ki ga tisti večer nisem skrival. Veste, tisto razočaranje je bilo veliko, ker sem nekako verjel, da se moje delo, ki traja 5 let in ki je bilo v javnosti takšen občutek sem imel, vedno tudi cenjeno, da se ceni in da se bo to pokazalo na volitvah. To se ni pokazalo in bil sem razočaran. Veste, takrat so mi šli skozi glavo vsi mogoči spomini in vsi mogoči občutki. Tudi številne stvari, ki sem jih prebral, ki so mi številni udarci pod pasom, ki sem jih doživljal. Tudi številne stvari, ki sem jih moral prebrati. Ne? V nekem mediju so dvakrat pisali neko pismo bralca, ki je predlagal, naj predsednika republike strokovno oderejo. Ne? Naj ga strokovno oderejo, naj ga nagačijo in naj ga razstavijo v nekem protokolarnem objektu. Veste, to je mogoče zabavno, ampak meni to ni bilo zabavno. Veste, ne bi rad, da me kdo odere. In tudi to, tudi te stvari so šle skozi mojo glavo, tako razumem. Sem razmišljal o vseh stvarih. Bili so udarci pod pasom. To je pač funkcija predsednika in žal prinaša seveda tudi veliko negativnih zadev. Jaz to razumem. Dovolite, gospod Tirk, dovolite vprašanje, vendarle bom ustrajal pri temi v zvezi z računskim sodiščem. Računsko sodišče je vašemu uradu izdalo mnenje s pridržkom zaradi domnevnih zapravljanj vaših sodelavcev.
Se slišimo? Ne, to, ja. Računsko sodišče je vašemu uradu izdalo mnenje s pridržkom zaradi zapravljanj vaših sodelavcev, ki so na stroške urada kupovali obleke. Ta denar se še po mojih informacijah vedno vrača. Tako je. Tako, bi danes, bi rekel, naredili kaj drugače v tem primeru? Bi morali prej udariti po mizi in bi skratka zadevo lahko preprečili v danem trenutku ali se pač temu ni dalo izogniti? Glejte, seveda bi danes ravnal drugače. Seveda smo z leti vsi modrejši. Jaz nisem več mlad človek, ampak se še vedno učim. In je že tako, takrat leta 2008 je bila neka praksa. Takrat je bila praksa taka, mnogi so mi rekli, prosim, ne razumeti tega kot opravičevanje. Jaz hočem enostavno razložiti situacijo. Takrat je bila praksa, so rekli, ko se v državni upravi delajo taki pravilniki, ki omogočajo nakup nekih oblačil za protokolarne potrebe. Ko so mi prišli s tem predlogom, pa so me vprašali, če sem proti, sem rekel, ne, dobro, gledajte, če je to praksa, zakaj bi bil jaz proti, ne? To je bila napaka. Če želite, da danes to priznam in se posipam s pepelom, priznavam in se posipam s pepelom. V redu. Ampak, čakajte. Gremo naprej. Moram dodati še en stavek, veste. To je pa malo bolj splošen občutek, ne, ki bi vam ga rad zaupal, ker je prilika taka. Ne, in smo na univerzi, veste, sem univerzitetni človek in se v univerzi vedno znova raživim, kjerkoli na svetu pridem. Ne. Povedal vam bom, kakšen mora biti predsednik republike. Predsednik republike mora biti nekaj podobnega kot dežni plašč. Predvsem mora biti trpežen, če pa še zraven malo eleganten, pa nič ne škodi. Gospod Pahor, še o vaših osebnostnih lastnostih, upam, da ne boste prizadeti. Ne. Že samo reči, predlagam, da me oblečete. Pri vas pravijo, pravzaprav, da je na teh volitvah glas za vas, glas za Janeza Janšo. In da imate, če se spet dotaknem strice, pravzaprav vi zdaj strica na Gregorčičevi. To bi nekako argumentiral še z drugimi z vašo izjavo, ko pravite večkrat, da ta vlada v tem trenutku nima alternative. To je nenavadna drža za opozicijskega politika. Nekoliko upognjena je nekdo napisal na Twitterju. Kako si boste kot predsednik, če boste to postali, pravzaprav upali Janezu Janši odločno povedati, kaj dela narobe? Spomnil se bom samo njegovega komentarja o vaših, oziroma o njegovih lepljivih prstih zaradi vaših pisem iz preteklosti in tako naprej. Boste kos Janezu Janši kot predsednik republike? Jaz sem gospoda Janeza Janšo leta 2008 premagal na volitvah. Zdaj pa tako, dragi moji prijatelji in gospe in gospodje, smo v enem najbolj občutljivih časov za Slovenijo po osamosvojitvi. Zdaj gre za vprašanje, ali se bomo izvekli iz te krize ali pa bo kriza povlekla nas tako globoko, da bomo zamudili eno generacijo. Moja vlada je padla zaradi moje odgovornosti in mojih napak in to je najprej potrebno povedati. In zaradi drugih razlogov, ki niso bili vedno v moji moči, da bi jih spreminjal. Tisto, kar me je od dveh razlogov, eden od razlogov, navedel, da sem se znova spustil v predsedniško kampanjo, je bila moja ugotovitev, da se tej vladi dogaja enako. Nisem želel, da se ponovi to, ker bi pravzaprav, kot sem dejal, zamudili priložnost, da rešimo krizo. Jaz ne pravim, da ta vlada ni zamenljiva. Gospod Janković je imel priložnost, da se stavi vlado in mu ni uspelo. Če kolega Janković meni, da lahko sedaj se stavi vlado, in to je popolnoma legitimno, ima možnost konstruktivne nezaupnice, s čimer pride pred parlament, dobi 46 ali več glasov, s tem tako oblikuje vlado in mi nimamo vladne krize. Jaz ne pravim, da vlada v tem smislu ni zamenljiva. Pravim pa, da vsako pozivanje vlade naj odstopi, ne da bi vedeli, kaj je alternativa, pelje naš narod v pogubo. To vam zdaj povem. Ne podpiram vlade Janeza Janše. Vendar
Vendar nima alternative. Ta hip nima politične večine, ki bi prevzela odgovornost za vodenje vlade. Zato pa, zato se pa zauzemam, da se ne bi zgodila podobna zgodba kot z mano. Prosim, to je zdaj zelo pomembno vprašanje. Zato se pa zauzemam. In tukaj bi rad spoštovanem profesorju povedal, kako se mi zdi to še enkrat zelo pomembno. Da v tej situaciji, dokler kdo ne razglasi, da ima politično večino za neko drugo alternativo, ki bo morda boljša, da do tistega trenutka sklenemo premierje, to sem že povedal, da v tem času vlada in opozicija sodeluje tako, kolikor je to mogoče, da se odrečemo referendumom o ukrepih, ki so nujni, in da se nekako izognemo temam pol pretekle zgodovine, ki slovenski narod očitno delijo. To je vse. Pika. Nadaljujemo s konkretnim vprašanjem. Ta vlada je v proceduro vložila novelo zakona o bivšem predsedniku, kateri predlaga znižanje nadomestila. Na eno leto skrajšuje pravico do pisarniškega prostora svetovalca in delavca, ki upravlja administrativne in tehnične naloge, ter do uporabe službenega vozila z voznikom z največ 5 na največ 1 leto. Menite konkretno, da gre tu za povračilni ukrep te vlade, napisan točno na kožo določenemu predsedniku? Zdajte, da bi to odločitev predstavil po predsedniških volitvah, da ne bi kdo menil, da se dogaja enako, kot se je dogajalo leta 2002, ko smo sprejemili zakon, ki so mu mnogi očitali, da je sprejet zaradi gospoda Milana Kučana. Ne bi rad, da se ta zakon sprejme zdaj zaradi nekoga drugega. To je, vidite, ta nevarnost personalnosti v slovenski politiki, ki se vleče od ustanovitve te države naprej. Zato se mi zdi prav vsebina tega zakona, pa premislek o tem, kdaj je pametno, da se ga implementira, da ne bi mislili, da gre za vprašanje ad personam, ampak da gre za vprašanje ad rem. Tudi predsednik republike, ko konča svoj mandat, naj ima leto dni, ne pa 5, nekatere možnosti, da po svojih močeh, zaradi izkušenj, ugleda, znanja, pomaga državi, potem pa mislim, da lahko tudi brez te pomoči vlade oziroma države in proračuna po svojih močeh pomaga državi, ne da bi jo za to plačal. Enako vprašanje. Torej, glede tega zakona, moje načelno stališče je, da vlada in državni zbor določata pogoje za delo predsednika republike in za delo po koncu mandata predsednika republike. Tu je načelo, ki je popolnoma jasno. Vsakomor prepuščam oceno potem o motivih, o tem, kaj je potrebno in kaj ni potrebno, ampak za predsednika republike ni prav in se ne spodobi, da bi komentiral motive, namene in podobne reči. Tega nisem počel prej, tega ne počnem zdaj. Gre za to, da ima vlada in državni zbor, da imata oba pravico odločati o tem in odgovornost za odločitve o tem. Bi pa rad v zvezi z razpravo, ki je ravno kar bila, opozoril na nekaj, kar se mi zdi veliko važnejše. Mi imamo sistem, ki je postavljen tako, da je vlada precej vsemogočna. In imamo instrumente, ki lahko naredijo našo demokracijo, tisto, kar ustava pravi, da je to, da ima v naši državi oblast ljudstvo. To moramo vzeti za res. Zato je tudi referendum tako pomembna institucija pri nas. Seveda, jaz sem za konsens, ampak ta konsens mora biti pošten. Ne sme biti izsiljen s tem, češ, ne, zdaj, ker niste sposobni dati, narediti druge vlade, morate v celoti sprejeti politiko sedanje vlade. Jaz sem prej govoril o visokem šolstvu in sem vlado pozval, to bom naredil še enkrat, vlada je na napačni poti, naj gre s te poti na pravo pot in to velja še za kakšen del te politike, ki jo vodi sedanja vlada. In seveda, vlada je tudi zamenljiva, obstajajo različne verzije, obstaja možnost, da opozicija prevzame vlado, o čemer je govoril gospod Pahor, obstaja možnost tehnične vlade, obstajajo različne možnosti in te možnosti morajo biti na voljo. Ne more biti tako, da se reče, ja, vse načeloma je že res, ampak v bistvu pa ni res. Vlada je zamenljiva in to mora vlada ves čas vedeti in če dela napačne odločitve, če gre na napačno pot, je treba povedati, pojdite s te poti na pravo pot.
preden damo besedo podjetnikoma in predstavniku sindikata, še beseda pravzaprav o pravni državi, ki prav tako zagotavlja tudi pogoje dela podjetništvo, obrti in tako naprej, ampak vendarle se bom tudi dotaknil enega svežega primera o funkcioniranju pravne države in upam, da ne bo zazvenelo prepopulistično. Gre za primer, znani primer sodne prakse oziroma zadnji primer Balkanski bojevnik. Spet se je nekako zgodilo, kar je vse splošen občutek v tej državi, da so obsojene majhne ribe, domnevni kolovodje z mednarodnim ugledom v narekovajih, pa so oziroma bodo oproščeni. Kdo je odgovoren za to in kaj bi lahko kot predsednik republike storil, da bi do tega pravzaprav ne prihajalo, da bi dejansko prišli do bolj učinkovite pravne države, da bodo lopovi dejansko sedeli in da bomo dejansko kot neka država z visokimi demokratičnimi standardi dosegali neke cilje, ki si jih verjetno vsi kot neka poštena družba, ki živi neko skupno dobro, želimo. Prvi kriminalist Juri Ferme je v dnevniku danes zapisal, da če zakonito pridobljeni dokazi v tujini pri naših sodiščih ne bodo veljavni, nimamo odgovor na organizirani kriminal. Gospod Irk. Da, jaz razumem ogorčenje, ki je nastalo ob teh odločitvah. Moram pa seveda povedati, ne, proces še traja. In za aktualnega predsednika države in za politike ni prav in ni dobro, da bi se vmešavali v tek postopka. Ta princip moramo spoštovati. Razumemo ogorčenje in seveda te teme je treba o pravem času, treba bo pravem času postaviti na dnevni red. In če bo treba spreminjati zakonodajo, sem za to, da se zakonodaja spremeni. Ampak ta trenutek je treba spoštovati postopek, ki pred sodiščem še teče, ki še ni končan in načelo neodvisnosti sodstva moramo spoštovati. To je... Ampak vaše vprašanje je šlo še za korak dlje. Kaj lahko predsednik republike naredi praktičnega za pravno državo? Jaz imam izkušnje s tem. Jaz sem, kot verjetno vsi veste, ker ste slišali številne moje nastope, vedno zagovarjal da stališče, da je treba spoštovati avtoriteto pravosodja, da je treba od pravosodja zahtevati kvalitetno sodno delo, da pa je treba avtoriteto pravosodja spoštovati. Na kak način to predsednik republike lahko v praksi zagotovi, poleg teh načelnih stališč, ki sem jih povedal? Dal vam bom primer, ki ga tudi vsi poznate. Jaz nisem predlagal gospoda Janše za premijeja. In gospod Janša se izogiba sodnim postopkom. In danes bi rad rekel, da to njegovo neudeleževanje sodnih postopkov škodi ne samo avtoriteti sodišča, ampak tudi načelu pravne države. Hočem, da veste, da je to moje stališče, ki sem ga izrazil takrat, ko ga nisem predlagal za mandatarja, se pokazalo kot praktični izraz mojega spoštovanja pravne države v najbolj žlahtnem pomenu te besede. In to je spodkopavanje avtoritete sodišč z izogibanjem sodnemu postopku je za pravno državo škodljivo. Upoštevajmo tudi to. Poglejmo vse vidike teh praks, ki krnijo načelo pravne države. In upam, da ste me slišali in upam, da me slovenska javnost sliši. Gospod Pahor. Jaz sem prevzel vlado v sredini novembra 2008, v bistvu tako rekoč z prihodom recesije v Evropo in tudi v Slovenijo. Sprva, tako kot večina, sem menil, da ležijo glavni ukrepi za izhod iz nje v ekonomskih instrumentih. Kmalu pa sem spoznal, da je v bistvu ključ za rešitev krize občutek ljudi, večine javnosti, da obstaja v družbi neka elementarna pravičnost. Tega občutka danes ni, zato tudi ni velike pripravljenosti in zaupanja, da bi z ukrepi, ki jih kdo predlaga, šli iz krize. Zaenkrat, kljub naporom, tukaj bi rad povedal, kljub temu, da smo ustanovili nacionalni preiskovalni urad, 12. Tožilstvo, ki se posebej ukvarja z organiziranim kriminalom, da smo okrepili vlogo protikorupcijske komisije, da smo spremenili zakone o tožilstvu in tako naprej.
da se pravzaprav občutek družbene nepravičnosti ni še bistveno spremenil. In to seveda, dokler se to ne bo zgodilo, tudi ne bo zelo realnih možnosti, da bomo mi ven iz tega šli. Primer je primer, ki recimo pri meni, ki ne pozna vseh stvari in verjetno večina ne, vzbuja nek čuden občutek, tako kot je rekel minister Pličanič na tiskovni konferenci. Jaz nisem pravnik in mislim, da je imel tokrat minister prav, ko je opozoril, če 2 leti sodišče potrebuje, da ugotovi, da dokazi niso relevantni v postopku, ja potem se tudi nam, ki nismo pravniki, postavi vprašanje, kako je to mogoče. In to seveda zmanjšuje, erodira naše zaupanje v pravno državo. Ampak kot sem prej rekel, nam ne zaupa drugega, kot da jo gradimo, da zaupamo institucijam in vedno se bo zgodilo, da bo kakšenkrat sodišče odločilo drugače, kot bo morda pričakovala večina. In takrat, ko bo kljub temu, da večina pričakuje drugačno odločitev sodišča, odločitev sprejelo kot legalno, legitimno in sprejemljivo, takrat bomo vedeli, da smo premagali ta občutek družbene nepravičnosti in da smo v bistvu že dejansko na koncu tunela, ne samo, da vidimo luč na koncu tunela. In mislim, da počasi, počasi vendarle gremo v to smer. Torej, pravna država je gotovo tudi eden pogojev za stabilno podjetništvo. Veliko težav je tudi na tem področju, plačilna nedisciplina je samo eden od teh številnih problemov. Tudi obeti za gospodarstvo v prihodnje niso prav dobri. V primeru dviga DDV-ja bo poraba zanesljivo manjša, obseg posojil se je v zadnjih letih zmanjšal, v zadnjem letu za 8,4%, obresti pri tujih bankah so ugodnejše kot pri domačih. Po napovedih Evrokomisije se bo brezposelnost Sloveniji dvignila z 8,4 na 9,3%. Torej, izziv za podjetnike in predstavnika sindikata. Prosim za vaše konkretno vprašanje. Kaj si vi obetate od novega predsednika republike, od najvišje moralne avtoritete v državi? Kaj lahko on stori za vas? Gospod Pajlec. Jaz bi eno direktno vprašanje postavil za oba kandidata, pa ne politično vprašanje, kajti gospodarstvo ni zgubilo v politiki nič. Mora se distancirati od tega. Bi pa, mi je pa vseeno na misel prišla ena ideja, ko sem slišal od avstrijskega predsednika, kjer zdaj pred božičnimi in novoletnimi prazniki nagovarja svoje državljane in državljanke. Zato vprašam tudi vaju, ali bi vidva nagovorila naše državljanke in državljane, da naj kupujejo domače. S tem ohranjajo delovna mesta. Ker kaj ti? Kaj se nam lahko zgodi? Veste, mi smo zelo majhni. Velika država, ki ima 70 milijonov, nič ne pomeni promila, 2 promile. Pri nas pa pomeni zelo dosti. In da dejansko, če ljudje kupujejo druge in tujo robo, kako bodo pričakovali nova delovna mesta? Gospod Jerk. Ja. Jaz rade volje to danes povem. Kupujte slovensko. Ne? Čakajte. To ni javnost. Čakajte, obleka, ki jo nosim, je narejena pri Labodu, ki ga nažalost dele ni več. Kupujte slovensko, zato da bodo naša podjetja obstala. Naredimo kaj za boljšo samooskrbo s hrano. Naredimo to, kar je v Mariboru prejšnji teden nastalo, ta center avtonomnih in alternativnih produkcij, ki je pokazal, kako se naredi podjetje, ki poveže domačo pridelavo, ekološko pridelavo z distribucijo, tako da se vzpostavi neka dobra mreža za domače proizvajalce, prodajalce in kupce. Jaz podpiram take inicijative, podpiram jih ves čas, kar sem predsednik, in jih bom podpiral še naprej. In ni mi težko reči, kupujte slovensko. Jaz vse svoje obleke delam, dajem delati doma, kupujem slovensko in bom tudi še naprej kupoval slovensko. Gospod Vahar. Bodimo realni, ljudje bodo kupili tisto, kar si bodo lahko privoščili. Jaz kot predsednik vlade sem in kot predsednik republike bom dejal, da je potrebno slovenskim proizvajalcem omogočiti, da bodo naredili nekaj,
v nekem sorazmerju cenenosti in kvalitete. In zaradi tega bodo šli slovenski ljudje in kupili te izdelke. Gospod Lukić, vi ste ne samo uspešen podjetnik, ampak tudi predsednik Združenja delodajalcev Slovenije. Še vaše konkretno vprašanje. Ja, če bi se dalo zgodbo banalizirati zgolj na to, kupujte slovensko, pa bomo probleme rešili, potem bi jaz tudi bil za to. Problem je, in bojim se, da bom deležen tukaj kakšne kritike, ampak nerazumevanja strani javnega sektorja, da je slovensko gospodarstvo v zadnjih 4 letih utrpelo strahovite izgube. In ne samo v zadnjih 4 letih, tudi v letošnjem letu nas je več kot 12.000 manj. In kaj je vprašanje? Posledice so seveda tukaj. Ni več toliko tega, kot je bilo doslej, ni pa zato, ker smo umetniki v potrošiti več, kakor lahko ustvarimo. Slovensko gospodarstvo, institucionalno povezano, tako kot je v zbornice in združenja, zanimivo, v celoti in zelo in odločno podpira vlado. In bi podpiralo katerokoli vlado. Prosim, gospod Lukić, se lahko konkretni z vprašanjem za kandidata za predsednika. In vprašanje je ravno to. Glede na to, da smo mi tako poenoteni, bi to moral biti signal obema kandidatoma za predsednika, zakaj vraga so pa oni v tem tako poenoteni, ko podpirajo vlado, ki je raznorodna. Naj zarečejo v javni sektor, če vas prav razumem. Zakaj ne razumejo, da obstajajo neki razlogi, zakaj slovensko gospodarstvo tako enotno podpira vlado, ki ji ni enostavno pisana na kožo? Gospod Pahor, ste približno razumeli vprašanje. Ja, jaz se bojim, da na razočaranje mojih tekmecev še predobro. Jaz sem bil na vrhu slovenskega gospodarstva sredi tega tedna. Slovensko gospodarstvo je izpostavilo 4 pogoje za to, da bi se lažje izvleklo iz krize. Zanimivo je, da je na prvo mesto postavilo pravno državo. Boljše poslovno okolje, večjo konkurenčnost in tako naprej. Ampak nekaj je zapisalo v uvodu te peticije, ki pravzaprav v bistvu naslavlja predsednika republike. Tam piše, da ta hip ni klime, prav tako piše, citiram, klime za spremembe. Jaz mislim, da predsednik republike ni predsednik vlade. Nima ministrov, ki jim lahko z instrukcijo naloži neka ravnanja in uradnikov, ki morajo to izpeljati. Predsednik republike lahko pripomore ravno k tej klimi. Ta hip ocenjujem, da bi bilo koristno, če se dogovorimo do naslednje vlade, bodi si predčasne ali pa na rednih volitvah, tiste, ki bi lahko takoj kompetentno prevzela vodenje države, da brez politične krize, skratka, to je moj poudarek, izpeljemo nekaj stvari, zaradi katerih bo padla cena denarja na mednarodnih finančnih trgih. Če se bo to zgodilo, to je pa zdaj, se mi zdi najbolj pomembno, če pade cena denarja na trgih, ne bomo mi samo lahko servisirali dolgov, ampak se bomo lahko tudi zadolžili končno za tisto, kar bo Slovenijo izvleklo iz te krize. In to so investicije, ki jih bo delala država. Tukaj vidim veliko priložnost. V letu 2013, kolikor se zdi, da se zgrinjo nad Evropo zaradi recesije in nad Slovenijo temni oblaki, se mi zdi, da ta možnost je. In če bom izvoljen za predsednika, sem povedal, bom v letu 2014, v pomladi tega leta, storil vse za to, da to leto prebrodimo v letu 2014, pa tudi zaradi kazalcev, ki se kažejo v našem okolju, vidim priložnost, da z prebojem kreditnega krča Slovenija končno zares prvič pokaže pozitivne rezultate pri gospodarski rasti in tudi pri krepitvi socialne države. Najprej nekaj glede cene denarja. Jaz seveda dnevno spremljam podatke o tem in vem, da je ta čas cena denarja
za Slovenijo nižja od one, v kateri se je Slovenija nazadnje v oktobru zadolžila. Ne? In to moramo tudi upoštevati. Zato se mi zdi, da je treba biti zelo previden v najavljanju nekih nevarnosti, velikega povečanja cene denarja, kar tako. Te nevarnosti seveda so, ampak niso samo odvisne od nas, so odvisne od stanja na mednarodnih trgih in zato ne strašimo preveč s tem, kajti cene denarja ta čas ni najvišja in je te politične razprave, ki jo pri nas imamo, niso povišale. To je prva stvar. Druga stvar je, kar zadeva vlogo predsednika pri ustvarjanju gospodarske klime. Jaz verjamem, da je to treba razumeti zelo praktično. Jaz sem v teh letih, kar sem predsednik, velikokrat potoval z gospodarstveniki na obiske v tuje države in odpiral vrata. V Rusiji sem s predsednikom Medvedjevom podpisal deklaracijo o sodelovanju za razvoj, ki je bila druga v Evropi, ki je Ruska federacija podpisala. Najprej so jo podpisali z Dansko, druga država je bila Slovenija in mi smo v tem okviru naredili velik korak naprej. Ne bom trdil, da se je s tem začelo to, ampak pomagal sem pri tem, da spravimo odnose z enim od naših najpomembnejših trgovinskih partnerjev in gospodarskih partnerjev na višjo raven. Peljal sem gospodarsko delegacijo iz Moskve, Sankt Petersburg, Samaro na Volgi, kjer je sedež te avtomobilske industrije, naš avtomobilski grozd je bil zraven in tako dalje. Kaj hočem povedati? Predsednik republike ima možnost, da z dobrim sodelovanjem z gospodarstvom odpira vrata, realno povečuje možnosti za tržni nastop, in če gledamo to obdobje, tu je bilo gospodarstvenikov, ki so bili na vseh teh poteh in ki so mi dobivali možnost novih poslov okrog 1000. Jaz mislim, smo veliko teh priložnosti odprli. In tisto, kar sem spoznal ob teh poteh je, da nam manjka, rekel bi, tiste povezanosti gospodarstva, da bi bolj integrirano nastopali. In jaz bi rad rekel gospodu Lukiću, seveda razumem, da je gospodarstvo zainteresirano za čim boljše pogoje, in da si želi določenih ukrepov vlade. Ampak predsednik republike je tu zato, da gospodarstvo pomaga pri odpiranju priložnosti in da s konkretnimi dejanji, veste, tudi s takimi dejanji, kot je to, da našim najelitnejšim izvoznikom v Rusko federacijo omogoči, da smo skupaj s predsednikom Medvedjevom, da se določene stvari pogovorijo, da se pofotografirajo in bojo potem obesili te portrete v svojih pisarnah v Moskvi in drugod. Skratka, obstaja cela vrsta konkretnih stvari, ki jih lahko predsednik republike v teh kontaktih naredi. Jaz sem jih delal, imam izkušnje, lahko jih naredim še več in na ta način zelo konkretno pomagam slovenskemu gospodarstvu. In sedaj še beseda predstavniku sindikata, tudi vas prosim za kratko in jasno vprašanje in seveda vajo tudi za kratek in ciljni odgovor. Čas nas že preganja. Izvolite, gospod Zorko. Najlepše hvala za to možnost, da zastavim vprašanje. Mogoče en komentar, ne, kmalo bo tudi kupujemo slovensko premalo, kajti vedno manj ljudi je, ki sploh lahko kupujejo. Moje vprašanje je pa povezano z enimi statističnimi podatki. Slišal sem danes v razpravi, da delite na leve in desne, črne, rdeče, ni ta prava, se strinjam. Slišal sem, da ni države, če ni socialne države. Tudi s tem se strinjam. Ampak dajmo pogledati ene podatke. Z novo socialno zakonodajo je 10.000 dijaških štipendij manj. 100.000 družin prejema otroški dodatek manj. 40.000 upokojencev prejema varstveni dodatek manj, kot eno leto pred tem. Prosim za vprašanje. Vse to vodi v večjo revščino, v večjo socialno izključenost. Zdaj me seveda zanima, kaj lahko vidva kot predsednika, kot kandidata, tudi v okviru svojih nastopov, stojita proti večji socialni izključenosti, večji socialni razslojenosti prebivalstva in k tudi vedno večji delitvi na bogate in žal k vedno večjemu številu revnih. Kajti tudi vse to vpliva
na razvoj Slovenije. Hvala. Gospod Tirk, tokrat vi prvi. Da. Dve stvari, če smo zelo, tako bi rekel, kratki in jasni. Prvič, z jasnim načelnim stališčem, in vi ste moje jasno načelno stališče slišali. Drugič, s konkretnimi dejanji. In jaz sem v teh letih, kar sem predsednik republike, podpiral nove razvojne prijeme, kot so socialna podjetja. Danes sem bil na fundaciji Prizma, recimo, ki se ukvarja s temi temami v Mariboru. Prejšnji teden sem bil na otvoritvi tega centra CAP in vidim, da so tu priložnosti, ki jih je treba spodbujati. Predsednik republike lahko svojim spodbujanjem novih rešitev pomaga pri tem, da bomo razvili socialno državo na dodatne nove načine. In to ni, veste, rekel bi, utopična zadeva, to je nuja. Mi tudi ne bomo dolžni izumiti popolnoma novih rešitev, marsikatere rešitve na teh področjih, kot so socialno podjetništvo, kot je skrb za večjo samooskrbo, zadružni princip v organiziranju različnih dejavnosti, ne samo kmetijskih. Vse, kar sodi danes v okvir tega pojma zeleni preboj in kjer se pojavljajo nove možnosti, vse to je prav, da predsednik republike spodbuja. Njegovo spodbujevalno vlogo v tem pogledu je treba razvijati naprej in v tem pogledu lahko predsednik republike tudi pomaga pri reševanju problema, ki ste ga omenili. Vedno sem bil mnenja, da je imeti službo, imeti delo, zaslužiti zase in za družino najbolj trden steber varnosti. Vi veste, gospod Zorko, da sem v letu 2010 povlekel neko potezo po tehtnem premisleku z svetovalci in ministri, da sem se odločil in to ne na veliko veselje, deloma tudi na ogorčenje gospodarskih socialnih partnerjev, dvigniti minimalno plačo. Takrat sem vas, sindikate, naslovil s prošnjo, da razumite mojo odločitev za dvig minimalne plače, ki je v stvarnem smislu dejansko zvišala stroške za proizvodnjo v Sloveniji, kot poziv k temu, da pristanete tudi na nekatere nujne reforme, ki bodo uravnovesili to konkurenčnost in socialno varnost. To se žal ni spremenilo. Mislim, da je tukaj še vedno pot naprej. Jaz sem velik zagovornik socialnega dialoga, čeprav nisem bil vedno v njem uspešen. Verjamem, da kakorkoli imamo danes različna stališča in da tudi z vaše strani do mene, pa mogoče mene do vas, obstoji neko nezaupanje zaradi ravnanja v preteklosti. Zdaj le midva nimava nobene druge izbire, kot da si malce bolj zaupava, kot so vsi doslej. To je vse, kar mava. Tako. Kratka replikica, potem še moje zadnje vprašanje in končamo. Ne, v bistvu niti ni toliko replika, koliko je prošnje za odgovor na moje vprašanje. Kaj lahko predsednik republike stoji kot institucija proti socialni izključenosti, proti socialni revščini in proti temu, da dejansko živimo v državi blaginje. Kajti minimalna plača, ki to znanje danes znaša 562 evrov neto. Ljudje težko preživijo s to plačo, pa čeprav je bila dvignjena, zlasti, če ima dva otroka šolo obvezna, in zlasti, če je partner brezposeln. In resnično si ne želim slišati na radiju oglasov, kjer otroci povedo, da nimajo za malico in da so lačni. To je tudi prosil samo za vaš odgovor, kaj lahko naredite kot predsednik proti tistemu, kaj sem vas zaprosil. Da rečem na glas, ker instrumentov za instrukcije nimam, da lahko dolgoročno zagotovimo vašo in našo socialno varnost, če bomo imeli konkurenčno gospodarstvo. Če bomo imeli razumevanje za to, da je eno in drugo pogojeno eno z drugim, bomo uspeli. To lahko rečem na glas. No. Želeli ste dodatno konkretizacijo odgovora in jaz vam bom konkretiziral na primeru, ki ste ga sami navedli, šolske malice in kosila.
Ste spremljali verjetno razprave v teku te predvolilne kampanje. Mogoče ste slišali moja pogosta ponavljanja zahteve, da se razume, da Slovenija ni tako revna država, da bi morali otroci biti v šoli lačni. To sem večkrat povedal, raznih soočenih. To se mogoče ni slišalo, ker je zelo vse sorte drugih in vse manj pomembnih tem na teh predvolilnih. To sem povedal v vseh intervjujih, v vseh mojih javnih nastopih. In kaj se dogaja zdaj? Je ta moj glas predsednika republike in predsedniškega kandidata dodan vsem ostalim glasovom, ki ste še slišali. Vlada in državni zbor pravlja spremembo, omogočila obitev tega subvencioniranja. To je zelo konkretno, da se pa ste zamerili in da ne boste govorili, da je to premalo konkretno. Zelo konkretno, da sem jo vselej zastopal in jo zastopam tudi danes. Jo bom tudi v prihodnje. To mislim, da je urezniško in se da narediti. Prej sem govoril o vseh novih blikah podjetništva, ki moramo še razširati. Mi imamo v Sloveniji velik zaostanek področju. In razliko z razvitih evropskih držav imamo premalo ljudi za 28 let podjetništva. Tu moramo razvijati stvari. Predsednik mora to zavedati. In na koncu še glede konkurenčnosti gospodarstva. Veste, agencija Standard & Poor's, agencija Bonitetna hiša, je povedala, da so naši, da so stroški dela v Sloveniji 50% nižji od tistih v Italiji in Avstriji. Tudi to je del odgovora na vprašanje o konkurenčnosti. Mi smo to konkurenčnost, ki se dosega z nizkimi osebnimi dohodki, že v veliki meri dosegli. Upoštevajte tudi ta pogled te bonitetne hiše. To niso sindikati, to je bonitetna hiša, ki to pravi. In zato seveda to prizadevanje za večjo konkurenčnost zahteva veliko novih stvari. In o teh stvari smo nocoj govorili. Govoril sem o tem, kaj lahko predsednik republike naredi za to, da bomo na tujih trgih bolje nastopali, kot nastopamo danes. In jaz sem pripravljen s tem delom nadaljevati. In znam to delati. In drugič, ko govorimo o perspektivi Slovenije, govorimo o visokem šolstvu, tudi to spada v ta okvir. Če ocenjujemo, da so v nekih segmentih politike narejeni napačni korak, je prav, da predsednik republike to pove in da pozove k temu, da se ta pot opusti in da se pravi koraki naredijo. In tudi to naj ne zveni preveč abstraktno ali oddaljeno, tudi to je del tega prizadevanja za to, da bomo imeli boljšo socialno državo. Tako. Mislim, da je čas, da počasi končamo, samo na kratko, na koncu vaše vprašam, končajmo nekako, skušajmo končati pozitivno. Gospod Pahor, povejte na kratko, zakaj ste vi boljši kandidat od gospoda Telka? Na kratko, prosim. Zato, ker sem se postavil v najbolj nehvaležnem času, kot eden najbolj nepopularnih politikov, za neko zamisel, ki je v osnovi tuja slovenski politični mentaliteti. In to je, da nismo maščevalni do nasprotnikov. Danes je predsednik vlade gospod Janša in njegova koalicija. Jaz je ne podpiram. Vendar pa bi rad z izkušnjo, ki sem imel, svojim karakterem povezovanja preprečil, da bi se zaradi te politike maščevanja, zaradi tega, ker je v politiki vse preveč sovraštva, personalnih zamer, zaradi tega prihodnost poslabšala bolj, kot je to nujno. Rad bi prispeval k temu, da se to zaustavi, da naredimo neko premirje, da vzpostavimo neko novo politično kulturo in v tem mislim, v tem iskrenem prizadevanju, ki ni staro 2 leti, ampak 20 let, mislim, da bi lahko naredil nekaj, kar se zdi nepredstavljivo. In to je, da bi Slovenci stopili malo bolj skupaj in bili malo bolj složni, ko gre za naše skupne stvari. Enako vprašanje za vas. Zakaj pa vi? Vprašanje, zakaj menim, da sem boljši kandidat? Najprej zato, ker v meni ni nobenega sovraštva, nobenih zamer in nobenih slabih misli. Drugič, ker mislim, da sem svojim delom doslej pokazal, da delam pošteno, da delam iskreno, da imam tudi nekaj rezultatov,
In da me vse to kvalificira za dobrega kandidata. In želel bi, da se tudi današnja sporočila, ki sem jih dal, na vseh teh konkretnih vprašanjih, razumejo izključno kot to. Jaz nisem poklicni politik. Prišel sem v politiko pred 5 leti iz nekega poklica, ki je spodoben, ugleden in kjer mi nič ni manjkalo. Ampak mislim, da imam zdaj v tej situaciji priložnost pomagati k temu, da bomo resnično našli dobre rešitve. Te rešitve mogoče včasih zahtevajo nekaj debate, ampak dajmo sprejmimo to debato, imejmo jo v neki polnosti in potem iščimo kompromise, konsenze na realnih temeljih. Zato se zavzemam in upam, da sem bil s svojimi nastopi in svojim današnjimi razlagami tudi v neki meri prepričljiv. Tako, praktično tu ni več kaj dodati. Hvala obema, ker sta prišla in hvala vsem tudi vam, ki ste prišli. Nasvidenje.